Magistrica Andreja Katič, načelnik generalštaba Slovenske vojske, generalmajor dr. Andrej Osterman, gospod predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Bogdan Gabrovec, cenjeni pripadnice in pripadniki športne enote Slovenske vojske, Teja Belak, Luka Božič, Peter Kauzar, Urška Kragelj, Luka Janežič, Veronika Macarol, Tina Mrak, Maja Mihalinec, Špela Ponomarenko Janič, Špela Perše, Mateja Šimic, Tina Šutej, Saša Taljat, Tjaša Vozel, Mihael Žgank ter trenerja Urška Žolnir in Jože Vidmar, spoštovani ljubitelji športa, prisrčno pozdravljeni. Viva sua paixão, živite svojo strast, je bil slogan tokratnih olimpijskih iger v brazilskem Riju. Brez strasti in vztrajnosti vrhunskih rezultatov v športu ne moremo doseči. Vendar to velja tudi za druga področja našega življenja, celo za takšno, kot je vojaško. Športnice in športniki v vojsko vnašate posebne vrednote, vrnitev z olimpijskih iger, na katerih ste ponovno dosegli vrhunske rezultate, pa je priložnost, da se vam za vaše delo posebej zahvalimo. Načelnik generalštaba, generalmajor dr. Osterman, izvolite. Spoštovana ministrica za obrambo, generalni sekretar Olimpijskega komiteja, športnice in športniki, predstavniki ministrstva in Slovenske vojske, lep pozdrav tudi v imenu Slovenske vojske. V Slovenski vojski smo še posebej ponosni, da imamo take športnice in športnike, ki ne samo da promovirajo slovensko vojsko, temveč celotno Slovenijo širom sveta. Kajti vsako vaše tekmovanje, vsa vaše prizadevanja, vse napore so bile tudi naše oči uprte v vas in bili smo z vami. In upamo, seveda tudi z našo močjo, da smo vlivali moč in pravzaprav tudi pri tem delu dali kanček prispevka naš državljank in državljank pri vaših uspehih. Zato smo še posebej ponosni na vas. V posebno zadovoljstvo nas je tudi v Ministrstvu za obrambo in Slovenski vojski, kajti na olimpijske igre je bilo odšlo kar 21 predstavnikov od 60 članov, ki so zaposleni v Slovenski vojski. In pravzaprav tudi tisto, s katerim tudi Slovenska vojska daje velik prispevek k razvoju in podpori vrhunskega športa v Republiki Sloveniji. Tudi v prihodnje si bomo prizadevali, da bomo lahko po najboljših močeh pomagali vam, da boste dosegli take rezultate, kot ste jih dosegali. Še enkrat hvala za vaš uspeh in čestitka v mojem imenu in v imenu vseh pripadnic in pripadnikov Slovenske vojske. Še enkrat želim vam še veliko uspehov in v prihodnosti in še enkrat hvala. Pripadnice in pripadniki športne enote Slovenske vojske v resnici šampion. No, ampak naše misli danes so namenjene tudi Damirju Dugoniču, Ani Klinar, Robertu Renarju, Tanji Žakelj, Bojanu Tokiču, Ana Mariji Velenšek in Tomaži Čopiju, ki se slovesnosti ne morejo udeležiti. Nekateri zaradi novih tekmovanj, drugi zaradi poškodb prav z olimpijskih iger.
Spoštovani, k besedi vabim ministrico za obrambo, gospod Andrejo Katič. Spoštovani prisotni, predvsem pa spoštovane športnice in športniki, vesela in počaščena sem, da sem danes tukaj z vami. Žal mi je, da se nismo mogli vsi srečati. Upam, da bodo vsi, ki iščejo trenutno zdravniško pomoč, čim prej okrevali in da boste vsi skupaj lahko tudi čim prej odšli in si privoščili kaj zasluženega dopusta. Iskrene čestitke v mojem imenu, v imenu Ministrstva za obrambo, za vaše odlične rezultate. Seveda, najbolj smo veseli medalje, ampak strinjam se s tem, kar je bilo povedano, vsak od vas je zmagovalec. Predvsem pa zaradi tega, ker ste vi vsem nam, pa tudi celotni Sloveniji dokazali, da je odrekanje, vztrajnost, veliko truda potrebno za to, da se dosežejo odlični rezultati in da smo Slovenke in Slovenci tisti, ki znamo, zmoremo in če stopimo skupaj, ker ni nikoli vse odvisno samo od posameznika, ampak gre vedno za ekipo, dosežemo tudi vrhunske rezultate in vi ste jih dosegli. Jaz se vam zahvaljujem za to, da ste v svet, pa tudi v Sloveniji, ponesli dobro ime Ministrstva za obrambo, Slovenske vojske, tudi to nam je potrebno. Mi v soglasju oziroma podpisano pogodbo z ostalimi ministrstvi in Olimpijskim komitejem zaposlujemo okoli 70 športnic in športnikov in verjamem, da je naše sodelovanje dobro in da bo tudi v prihodnosti takšno. Če se ne motim, bomo letos izpolnili številko 69, tako da za enega imamo še mesto. Verjamem pa, da imate tukaj v naši sredini tudi odlične pogoje za to, da trenirate, da se posvečate vsemu, kar je potrebno za to, da dosežete tako odlične rezultate. Ne bom predolga, najlepša vam hvala v imenu vseh sodelavcev in sodelavk za to, kar ste, za to, da ste dosegli tako odlične rezultate in za to, da lahko vedno poveste tudi s ponosom, da ste zaposleni v Slovenski vojski in tudi nam naredite malce reklame. Mi smo pa res ponosni na vas, držali smo pesti, bili smo z vami in veseli smo bili vsakega vašega trenutka in želim vam obilo uspehov tudi v prihodnje. Bodite takšni, kot ste, vztrajajte še naprej, skupaj z svojo ekipo, vse čestitke tudi trenerjem, vse čestitke komplet organizaciji, mislim, da je bila vrhunska prireditev in da smo zelo, zelo veseli. Malce nasmeška, ne smete biti tako resni, to so prijetni momenti, verjamem, da ste že utrujeni, veliko dela vas še čaka, ko boste morali nekako se pokazati v celotni Sloveniji, ampak vedite, da tudi vsi smo na vaši strani, vsi smo z mislimi z vami. Je prav, da opozorite tudi na to, da moramo biti na vaši strani takrat, ko mogoče karijera ni samo vzpono, ko imate tudi kakšno krizo, da vedno skupaj z vami stojimo in da Slovenija kot skupno dosega rezultate. Samo tako naprej, hvala vam in veliko uspehov tudi prihodnje. Brez glasbe v Riu ni šlo, pa tudi Slovenci imamo nič manj radi. Tudi tokrat gre v prostorih ministrstva zahvala orkestru Slovenske vojske, tokratne skladbe po izboru kvinteta. Zdaj sledi ena, ki jo prav vsi dobro poznamo.
povabil v nadaljevanju k neformalnemu druženju, še prej pa k skupinski fotografiji. Še enkrat iskrene čestitke in vam želimo, da si tudi spočijete. Hvala.